Prav lepo, lepo pozdravljeni. Moje ime, za tiste, ki me ne poznate, je Irina Samide, sem prodekanja na tej fakulteti, med drugim tudi za gospodarstvo. In v tej vlogi sem povabila na našo fakulteto magistrico Ladejo Godina Košir, predstavim jo večkrat na kasneje. Na tem mestu pa naj se najprej zahvalim še Tajnu Tropcu, kolegu z oddelka za geografijo, ki je posodil predavalnico za to vrstno, za današnje predavanje, za katerega verjamem, da bo prinesel nekaj novega, svežega vetra tudi na naše dogajanje na fakulteti. Govorimo o trajnostnem razvoju, o beseda, ki jo seveda velikokrat uporabljamo, pa velikokrat ne vemo natančno, kaj se pod njo skriva. Ladeja Godina Košir je bila tista, ki je o trajnostnem razvoju govorila še preden je sploh kdorkoli zvedel zanj. Ko je ustanovila svoj inštitut za krožno gospodarstvo Circular Change, jo je marsikdo pogledal tako nekoliko strani, kaj pa pravzaprav s tem nameravaš početi. Danes je, kot boste videli, izvrstna in po vsem svetu cenjena predavateljica, moderatorka, strokovnjakinja za krožno gospodarstvo v tem svojem inštitutu, je izvršna direktorica. Pomagata ji med drugim tudi kolegiti, ki ste danes z nami, to je Meta Pezdir, vodja projekta PC Lifestyle, presel korečeč, ter Lucija Marovt, koordinatorka za ekošole ter strateška svetovalka na projektu. Sicer pa je Ladeja prav pred kratkim postala predsedujoča mednarodnemu svetu Circular Economy Forum Austrija in je predsednica Evropske platforme za krožno gospodarstvo. Je poleg tega avtorica Kažipota, prehoda v krožno gospodarstvo v Sloveniji, Srbiji, Črni gori in Čilu, potuje s svojimi predavanji po vsem svetu. Bila je finalistka nagrade Circular Leadership Awards leta 2018, komisija EU pa je uvrstila med European Women for Future. In danes tukaj med nami, Ladeja, ti predajam besedo. Najlepša hvala Ireni in vsem skupaj za vabilo in za to predstavitev, vsakrat se mi zdi, o, kakšne velike besede. Ampak gre v bistvu za eno potovanje, krožno potovanje, ki je inspirirano z enim entuzijazmom in zaupanjem, da prav vsak od nas lahko naredi nekaj, da bomo kakovostno živeli danes in v prihodnje. Tako da to je tisto nekakšno gonilo. Hvala res za vabilo. Zakaj? Zato, ker vse prepogosto se teme, kot je že Irena lepo rekla, trajnostnega razvoja, krožnega gospodarstva, zatikajo v nekih oddelkih v podjetjih, ki so odgovorna za trajnostni razvoj ali pa za ekologijo, ali pa na fakultetah nekje v nekih obskurnih predmetih, ki jih redko kdo obiskuje. Po drugi strani pa je to nekaj, kar je prežeto prav povsod. Tako da priložnosti za to, kaj početi v okviru te teme, kako jo predstavljati, kako delovati, je ogromno. In ta bav-bav okrog te teme in to, da je to nekaj, kar se tiče smeti in da je to nekaj, kar je samo za nevladne organizacije, to so neki miti, ki upam, da jih bomo tudi skozi to naše druženje danes nekako razbili. Zdaj, kaj še je tale svet, v katerem živimo? Dostikrat se počutimo precej neprijazno. Zakaj? Zato, ker različne krize, rečemo jim kar polikriza zdaj v tej situaciji, prihajajo v valovih, ena za drugo. Če se nam je zdelo, da je COVID nekaj najhujšega, kar nas lahko zadane, a ne, mi smo bili vsi, jo, kaj bomo pa zdaj, vidimo, da se seveda klimatske spremembe nadaljujejo, ne grejo za agende, biodiverziteta, izginjajo rastline, živali, rodovitna zemlja, vode so onesnažene, mikroplastika, vse povsod in zdaj še vojne. Ne? V bistvu smo v enem vojnem stanju. Zakaj vam rada to ilustracijo? Zato, ker ne vem, a kdo od vas jadra ali pa surfa tukaj? Ja, evo, nekoč ja. Kaj je, kadar so taki valovi? V kjero smer gremo? Vstajamo ali pa jih zajahamo, ne? Če smo, ja, nikakor ne moramo proti njim, kaj se zgodi, ne? Če gremo v njega, nas zavrti. A ne? In naša naracija ali pa kako mi nagovarjamo te spremembe je v glavnem ta, da gremo mi proti valovom. Ne? Če poslušamo je, borimo se proti klimatskim spremembam, borimo se proti COVID-u, borimo se in se orožujemo, ne, proti vojni. V bistvu pa s tem proti ne pridemo prav daleč, ne? Vse nas bo zmlelo. Tako da kako jezditi s temi krizami, kako se pomikati in preživeti,
To je umetnost in modrost. Ne? Zato ta razmislek, ne? To so dejstva, ni treba, da gremo pod polštar in jokamo, ampak kako jezditi na tem razburkanem morju. Kaj se nam dogaja, kakšni so bili, če govorimo avto, avtomobili, ne, v tem tednu in prejšnjem tednu, vidimo, da recimo tudi vplivi vremena, ne, so vse močnejši, ta puščavski pesek, ki nas je dosegel, ne, jaz ne vem, imamo ga grafa povedal, ampak te prašne delce, ne, se mi ne vemo, v bistvu niti koliko ima res nekega negativnega vpliva, da je avto umazan, to vidimo, ne. Kaj se pa res z našimi pljuči zgodi, pa kaj je res, če bomo to dihali še večkrat, pa ne vemo. Ne. Polno, to je ena od tistih recimo stvari, teh valov, ne, ki prihajajo in se nam mogoče zdijo manj pomembni, operemo avto, ampak ne vemo, ne, kakšne so resnične posledice takih sprememb in kako to tudi recimo vpliva na naše zdravje. In ker je, ne moramo se skriti. Ne. To, ko pride, pride. Zajame, ne, če pogledamo zemljevid, koliko, kakšen velik del Evrope je to zajelo. Tako da to nam daje ta občutek, da smo vsi na tem istem planetu. Ne? Ko pride neka, nek val, ali pa večinski val, ko pride, ne moreš zbirati, ali bom šel malo okrog mene, ali ne bo. Ne? To nas vse dosega, ali pa poplava. Še ena tema, ki se mi zdi pomembna za vas, ki ste tukaj in ste kritični misleci. Jaz tudi v Bruslju, v te vloge, ki je Irena omenila, so predsedujoče Evropski platformi za krožno gospodarstvo, ker sem neodvisna, sem v svojem inštitutu, ker glasno izražam določene, ne bom rekla mnenja, ampak pomisleke, da bodimo kritični in dajmo razmišljati svojo glavo. Na eni strani, a ne, v Evropi govorimo o zelenem prehodu, o tem, kako naj se industrije prilagajajo, kako naj bomo čim bolj zeleni, trajnostni in krožni, na drugi pa spodbude oboroževanja. In zdaj, ko smo se z slovenskimi podjetji tudi pogovarjali, ne, številna so se odzvala na razpis, ki je bil za proizvodno orožje. Če je nekdo, ki je v kovinarski industriji še leto nazaj razmišljal, ali bo delal, ali bo delal, ne vem, pločevinke, ali bo ponovno recikliral določen material, je zdaj dobil dober posel za municijo. Tako da biti tukaj, ne, tudi realen in reči, aha, v katero smer pravzaprav gremo. Ne? Ali to spet tista borba proti vojni na en nenavaden način z orožjem, ali je to del naše evropske zelene agende. Tako da ne pravim, da se moramo postavljati na katerikoli breg in biti spet razdvojeni, ampak samo, da imamo nek razmislek ob vsem, kar se nam dogaja. Velik izziv, ne vem, kako se daj vi počute, ampak je tako imenovana klimatska ali pa podnebna anksioznost. A vas kdaj pograb, da rečete, da se vse to brez veze? Ste kaj v takih stanjih. Raziskave kažejo, da je tega vedno več. A ne, ne samo med mladimi, ampak predvsem recimo med mladimi, kot kje je perspektiva, kje je v tem svetu, ki se tako spreminja radikalno, kjer ne vemo, ali bomo imeli pitno vodo, ali ne vem, ali bi sploh imeli otroke, ali ko dojiš, ta mikroplastika ubija dojenčka, ki je v materinem mleko ali ne, ne. Tako da veliko je tega, tako da tema sama, ne, vseh klimatskih sprememb, vsega zelenega, trajnostnega se tiče res tukaj vidite prav vsega. Ne vem, nekdo, ki študira psihologijo, ne, ima neka nova polja nagovarjanja, če geografijo, nekaj drugega. Ne. Res za vsakogar se tukaj najde ena tema. In kar je čar, saj zame, tega področja je, da je res sistemsko in transdisciplinarno. Vse je zelo komplicirano in kompleksno, ampak ravno zato daje ogromno možnosti, ne? Da se ne zapodimo samo v eno stvar, v en silo, se zapremo samo v eno temo, ampak iščemo povezave. In ravno filozofska fakulteta se mi zdi krasen poligon, ker imate toliko različnih smeri. Ne? In zdaj, če se vi povežete in staknete glave in delate na ta način, lahko zelo zanimive koncepte in rešitve skupaj so ustvarjate. Tako da to vam dajem v razmislek, a ne? In seveda tudi z drugimi fakultetami v okviru univerze se povezati, zato ker samo na ta način, a ne, lahko odgovarjamo na tiste valove, ki smo videli na začetku. Zdaj, kaj bomo v tem potovanju? Tri deli bodo, tri etape. Tako da v prvi etapi bom z vami jaz in sem z vami jaz, potem bo sledila Lucija in Meta. V tem prvem delu se bomo sprehodili skozi teh par točk, zato da dobimo nek oris tega, kaj je to krožno gospodarstvo in kaj je ta zelena sprememba dejansko prinaša in teh pet vidikov,
bomo na kratko pokukali. Prvi je, ne, krožno gospodarstvo, v bistvu od pozabljenega do nekako obujenega oziroma ponovno odkritega. Spet vprašanje, kaj od tega znano. A zna kdo še kaj popraviti pri vas doma ali pa vi sami? A gre kaj, znate, kaj na roke še? Ali pa kaj skuhati, narediti domače pašte, ali pa zašiti, ne? To so recimo vse koncepti, ne, ki so jih znali naši nedaleč nazaj predniki. Ne? Tudi če pogledamo, ne vem, 30 let nazaj, je bilo to nekaj povsem običajnega. Zdaj pa to na novo odkrivamo kot neka načela trajnosti in krožnosti. Ne? Da podaljšujemo življenjsko dobo izdelkov, da znamo popravljati in na ta način ohranjati neke dobrine v gospodinstvih ali pa v, tudi v podjetjih. Ne? In da cenimo lokalno in doma pridelano in narejeno. Tako da kdaj si mislim, če bi dali v tako predavalnico generacijo naših babic in dedkov, bi se nam začel smejati. Ne? Kaj pa, o čem pa vi govorite? Ne? Sej, nimamo odpadkov, nimamo ena unakanca, da se nabere v celem tednu. Itak obleko, ne, smo naredili prišivili krojaču in jaz se ta plašč nosim že 30 let in je še vedno super. Ne? Tako da zelo hitro smo mi pozabili. A ne? Kako smo živeli še nedavno nazaj. Tako da, ja, imamo določene nove pristope, seveda je digitalizacija, vse vmes zgodila, se je zgodila hiperprodukcija, hiperkonzumerizem, ampak načela sama, ne, so pa samo bolj pozabljene kot ne. Kje vse pa zdaj vstopa ta trajnostni krožni vidik? Coldplay, poznate? Kdo posluša Coldplay? Ali vam je to mimi? Gre kdo na koncert, Coldplay, pojet, je turneja? Ne, ni. Je, kdo gre, ok. Zakaj dajem ta primer? Zato, ker niso to teme, ki so umaknene, kot sem na začetku rekla, a ne, v neka zelo ozaveščena komunalna podjetja, ne, ampak so dejansko na odru slehernega. Ne. In Coldplay, na primer, kot skupina, ne, ki je nedvomno zelo popularna in ogromno koncertira po svetu, si je dala prav za cilj, da bo dosegla boljše rezultate v tem, koliko tega ogličnega odtisa oni puščajo, meta pa z vami, potem se tega bolj dotaka na ogličnem odtisu. In so naredili odlično poročilo, kjer lahko spremljate, kje vse se oni ukvarjajo s tem, da zmanjšujejo porabo energije in materialov, kako ponovno določene stvari uporabljajo ali pa jih izumljajo na nek način, kako ohranjajo in podaljšujejo življenjsko dobo. Tako da lahko ena taka, recimo, popularna glasbena skupina postane glasnik neke spremembe ali pa en vzor za to, kako se poroča o teh stvarih. Nenavadno, ne? Ampak vidite, da pop kultura in gospodarstvo in siceršna družbena sprememba gre z roko v roki. In kot sem rekla, ta anksioznost, ta preplašenost, ne? Se pojavlja tudi v strokovni literaturi ali pa tudi v leposlovju, ne, lahko zasledite, kaj vse, tudi Meta bo to omenila na kratko, kaj vse se rojeva iz te neke stiske, ampak spet nazaj, če pogledamo, ne, že John Lennon je rekel, ne, dajmo se mi zamišljati ta svet, v kakršnem bi radi bili. In ko imamo mi delavnice, recimo, in rečemo, aha, kako pa bi želeli, recimo, za mesto Ljubljana, kakšno življenje si pa želimo, kaj pa je za vas kakovost življenja, se ljudem kar zatakne. A ne? Znajo povedati, če se ne marajo, aha, ni nam všeč to pa to, ampak kako pa bi rad, da je, tle pa kar nimamo več domišljije. Ne? In to je tudi zelo pomembno, se mi zdi, za izobraževalni sistem, a ne? In da tudi vi imate kot študenti pravico in profesori, tudi, a ne? Da spodbujate to kreativno ustvarjalno mišljenje. Se znamo mi še kaj zamišljati, ne samo, da znamo biti žalostni in nesrečni in obupani, a ne? Kot tele dve prvi sličici kažete, ampak da znamo biti neki aktivni državljani za neko idejo, konkretno, jasno izraženo, ki jo lahko potem nekam tudi umestimo. Tako da to malo za kontekst. Zdaj pa, kot sem rekla, krožno gospodarstvo je res vse povsod in ne bomo šli najprej v teorijo, ne, ampak bomo šli kar skozi prakso, ker zato, da bo bolj zabavno in bolj nazorno. Samo kontekst tega, ne, zakaj krožno gospodarstvo, zakaj vse te spremembe, o katerih govorimo,
tle bom kar takole se obrnila pa pogledala te stvari. Ne. To počnemo zato, ker kot veste, populacija na tem planetu raste in nemogoče je, da zadovoljimo potrebe vseh, ki tukaj živimo, na način, kakršen imamo zdaj v tako imenovanem razvitem svetu. To, kako mi porabimo nekega materijala, ne vem, za gradnjo, toliko kot oblečil proizvedemo, hrane, to je neozdržno. Ne? Tako da to je vprašanje tega, kako uporabiti vse vire, ki so nam na voljo, tako da bomo zadovoljili potrebe vseh na tem planetu. To pa vodi skozi to, da je manj, ne? Manj, ampak ne pomeni, da potem ti slabše živiš. Ne? Če imaš manj, pa ne vem, oblačil, a ne, še vedno si oblečen, ali pa če avto so uporablja pet ljudi na mesto samo en, se še vedno lahko premikamo, tako da ne gre, da gremo nazaj v jame in je vsega konc. Drugo je, kako zdaj te koncepte a ne, upeljati in tudi izkoriščanje naravnih virov zmanjšati. Se pravi, če mi lahko nekaj proizvedemo, ne vem, telefon, a ne, vsi imamo te telefone, tudi iz materialov, ki so že v tem telefonu, se pravi, če ga vi daste nazaj, pa se ga razgradi, pa se komponente vam pobere, pa ponovno uporab, potem ni bilo treba iz rudnika primarnih virov še enkrat vzeti. Ne? Ampak še vedno lahko naredimo telefon. Tako da iskati te načine, ne, kako čim manj izkoriščati primarne naravne vire in čim več tistega, kar je že nekako v gospodarstvu, to je pomembna točka in potem, kot sem rekla, zeleni dogovor. V Evropi smo se dogovorili, da gremo po tej zeleni poti, zdaj pa kako to uresničevati v praksi in kako to na sistemski ravni urejati. To je veliko vprašanje, posebej glede na to, da smo zdaj v vseh tistih krizah spet, ki sem jih omenila. In zdaj spet z evropskim klobukom govorim, ne? Evropa je strašno odvisna od uvoza surovin in tudi mehna ne, napram celemu svetu, v smislu površine, v smislu števila prebivalstva in še s problemom starajočega prebivalstva. Tako da mi potrebujemo in človeške vire, kot vidite, tudi Slovenija ugotavlja, da bomo iz Filipinov uvažali delovno silo, ampak tudi naravne vire. A ne? Mi imamo tega vsega premalo. In zdaj, zato je ta evropska zelena agenda tako glasna, ker ne gre samo za to, da imamo radi naravo, ampak tudi, da ohranimo eno konkurenčnost v tem globalnem svetu. Ne? Ni tematika vezana samo na našo visoko stopnjo zaveščenosti, ampak zelo, zelo ukoreninjena tudi v ekonomska in družbena vprašanja. Zelo vam priporočam tistega, ki zanima, branje knjige Kate Raford, tako imenovani krof model tega, kako ustvariti neko regenerativno družbo in gospodarstvo. S principi, ne, ta krof, ta oblika nam kaže, kaj mi imamo, ne, to je to, kar je v tem krofu in kakšne so omejitve, se pravi, tako kot v vašem gospodinstvu, ne, če imate, ne vem, 60 kvadratnih metrov, kjer živite, pa toliko pa toliko omar, pa toliko pa toliko hrane, s tem morate upravljati, ne, in preživeti. Ne morate se kar naprej sposojati, pa kar naprej, ne vem, še malo pri sosedu živeti, ne, to ni vzdržno. Tako tudi znotraj planeta, lahko naša ekonomija gre naprej, lahko gre naš razvoj naprej, ampak znotraj teh omejitev. In odlično razlaga v tej knjigi te principe, tako da tudi, kadar smo na ekonomski fakulteti, ne, kjer je še zelo doktrina izpred časov, ko je bilo linearno in krizijanska ekonomija, je zelo dobro malo osvežiti te principe. Kot pravim, ne gre za to, da se neha, da trg preneha, da nehamo proizvajati, trošiti, dihati, živeti, ampak kako to početi znotraj planetarnih meja. Ker pa video pove več, kot lahko jaz, vam bom pa zavrtela, tukaj, če bo uspelo, evo, še enkrat takole, da pogledamo zdaj, kot sem rekla, praktično, kaj je tole krožno gospodarstvo v bistvu je. We live in a world with finite materials. We are throwing an awful lot of electronics, plastic, film, carpets, clothing away. It's a waste of precious materials. If we could build an economy that would use things rather than use them up, we could build a future that really could work in the long term. You
design the product in a way that can be taken apart once the consumer has finished using them. You remanufacture it and give it out again. You can reduce your production costs hugely if applied correctly. Instead of garments ending up in landfill, companies can repurpose it, reuse it, making profit out of their waste. We take some resources from nature and bring it back in the form of nutrients. It's very much a natural cycle. We use so less water in conventional agricultural methods. Our packaging is not a waste, it's something that you can consume and eat. We redesign everyday products to make them fully recyclable. We farm as close to nature as is possible. The H&M Group has set ambitious targets to use 100% sustainably sourced material. There is a lot of conversation about not buying clothes, but different models where you can rent clothing. We develop fully modular headphones that we offer on a subscription basis. The circular economy itself is inevitable in my view. It's not one fix, it's about the entire system being redesigned. This is, to me, the only way to fight climate change, to fight pollution, to fight waste. This is a business model that stacks up. Global companies cannot survive in the future without transitioning towards a circular economy. That is a really exciting future. Tako da za idejo, ne, kaj tole krožno gospodarstvo je, čakaj, spravimo, ops, ušlo, evo, tako. Ste videli to razliko, ne? Linearno gospodarstvo je tisto, ko iz narave nekaj vzamemo, proizvedemo in potem uporabljamo in vržemo v smeti. Pri krožnem pa skozi razmišljamo, ne? Če smo nekaj vzeli pa nekaj proizvedli, kako lahko to popravimo, nadgradimo, dogradimo in zadržujemo čim dlje in šele na koncu recikliramo. Vse se začne z dizajnom, s tem, kako bomo nekaj zasnovali in tukaj imamo različne zdaj primere tega, kaj so te krožni principi. Poznate te dve rešitvi v Ljubljani? Ja, recimo bicikl, ne? Nekaj se vozimo s kolesi. Se pravi, ni treba, da imaš svoje kolo, pa vseeno se lahko voziš s kolesom. Ni treba, da imaš svoj avto, pa se vseeno lahko voziš z avtom. Ne? Načini so uporabe. In če vemo, da je povprečen evropski avto parkiran 94% časa. Prav, če pomislite doma, ko imate avto, koliko je on uporabi? 6% samo časa in koliko ta avto stane. Ne? Odplačujemo neke kredite, leasinge, ne vem kaj. V resnici pa v glavnem na parkingu. In še pol, ko se peljamo, se največkrat peljamo sami, eventualno imamo še enega noter, avto je pa za 5 ljudi. Tako da to so, tako rečeš, a smo mi racionalna bitja ali se nam je nekaj tlele tudi računica v glavi zamaknila. Ne? Mi se hočemo premikati, to hočemo, biti mobilni. Ne? Imeti avto kot statusni simbol, to mislim, da je že v teh naših časih precej preživeto, so okolje seveda, ker to še zelo velja, ampak ni nujno. Ne? Drugo, videli smo oblačila, second hand, koliko ste kaj temu naklonjeni, postaja kar tudi ne, to, da greš v second hand trgovino iz druge roke, se pravi oblačilo, ki je bilo že nosil, ga kupiš in ni treba ponovno, a ne, spet vero vzeti in proizvajati in si lahko urejen, ne pomeni, da nisi lepo oblečen. A ne. Potem pri bivanju. Slovensko podjetje Lumar, na primer, je eno tako podjetje, ki zelo razmišlja sistemsko in celostno. Če ste gledali, kako se lotevajo načrtovanja hiš, ni to hiša, ampak je izkušnja bivanja. Se pravi, če želim živeti trajnostno, a ne, pol me veliko stvari zanima okrog tega mojega bivanja. Kakšno energijo bom imela, a bom lahko imela vrt zraven, pa si svojo hrano predelovala, a če imam električen avto, ga lahko priklopim, a je ta elektrika sončna, ali je v bistvu umazana elektrika in tako naprej. Ne? In recimo, če greste pogledati njihov koncept, je zasnovan okoli bivanja, ne samo okoli hiše. Seveda hiša tudi kakšni materiali, kako jo zgraditi, kako jo razgraditi in tako naprej, ampak spet zelo, zelo načela krožnosti upoštevana. Potem imamo v Ljubljani center Rok, ste ga že obiskali? Ja. Ja? A veste, da imate tam predavalnico?
Univerza Ljubljana, ima v centru rok predavalnico, tako da ja, lahko bi imeli tole predavanje tudi tam. Kdaj sploh ne vemo, a ne, kaj vse imamo. Zakaj omenjam center rok? Tudi zaradi vseh programov, ki so tam na voljo. Eno je co-working, se pravi, kdorkoli lahko pride tja in se usede in brezplačno dela. Ne, prostor, ki je na uporabo, slehernemu. Drugo pa vse delavnice, ki spodbujajo načela krožnosti in trajnosti. Lahko, ne vem, meni se je partermoski pokrov zlomil, pa grem lahko v 3D printing, pa si ga sprintam in treba nove termoske kupiti. Ne. Doma bi imeli radi mogoče visoke grede, greste v delavnico, si naredite iz lesa visoke grede, imate strokovnjake tam, ne. Cel en center, ki podpira trajnostne in krožne rešitve. Tako da to smo lahko kar veseli. Krožno pri telefoniranju, v temle videu ste videli telefon Fairphone. A je kdo slišal za Fairphone? To je nizozemsko podjetje, ki izdeluje mobilne telefone, ki imajo vse funkcije, ki jih rabimo. S to razliko, da je ta telefon narejen tako, da ga lahko sam popravljaš. Zamenjaš komponento, šipca se na ponovat razbija, ne? In naročiš samo šipco. Želiš boljši procesor, naročiš boljši procesor. Nikoli telefona ne vrže stran. Koliko so vaši telefoni poprečju stari? Ima kdo telefon starejši od 5 let? Bravo! Kako ga vzdržujete, da preživi? Ne vem. Telefonira, imam ga za osnovne funkcije. Ja, to je že velik, ne? Zato ker če ne se začnejo vsi tisti bugi nabirati, baterija se hitreje prazni. Ne? Tako da je več opcij, kako mu podaljšati življenje, ampak ta primer, naprimer Fairphone, ne, nizozemskega podjetja, je pa prav na tem, da zakaj je tudi fair, zaradi tega, ker sledijo vsem sestavinam elementom, ki so v telefonu. Ne. Vemo, da je noter, ne vem, zlato, aha, iz katerega rudnika je, a so tam izkopali to na način, da je pošteno, ne, kot fair trade, ali je to služenstvo otrok, naprimer. Ne. Tako da si poglejte, in te telefone je možno naročiti in se že pridružiti. Še en slovenski primer tudi krožno pri umivanju. Eko poznate bolj po flaškah verjetno, tehle prenosnih, ampak oni so šli tudi naprej, da so naredili sredstva za umivanje, za osebno higieno in za pomivanje stanovanja. Tako da enkrat kupite embalažo, potem pa samo refill, se pravi ponovno polnite z praške, ki jih zmešate z vodo. In so naredili tudi izračun, koliko manj plastike za to vržemo stran. To so take enostavne rešitve, ampak spet, zakaj so zanimive? Zato, ker nam življenjski slog nič ne ošibijo, ni še vsem se imamo lahko vino. Hkrati so pa zanimive tudi iz tega, koliko start-upov ali pa nekih novih poslovnih idej se da spraviti na trg v tem času. In na koncu, ne, tudi svoje redke si lahko obrišemo na krožni način. Ne vem, če je vaša fakulteta del tega, a maste? Aha, no zanimivo, ker Ljubljana kot mesto spodbuja javno naročanje, zeleno javno naročanje. To vi tudi, a ne? In papir toaletni, ki je iz tetrapakov, ki jih zberemo v Sloveniji ali pa v Ljubljani, a ne, se potem predela v toaletni papir in v robčke in v servetke in v brisače papirnate, se pravi, ne gre v nič. A ne? Tetrapaki se v tem krogu se zberajo, predelajo in pridejo nazaj spet v obliki papirja. Tako da veliko fakultet to ima, lahko preverite, vam pripada recimo tudi to vrstno sodelovanje. Tako da ta nabor, ne, kot sem rekla, raj prakso gledamo kot teorijo, na vseh področjih so neke krožne rešitve, zato ni to nekaj, kar je strašno oddaljeno. In tle samo za, kot en opomnik, ne, kaj so različni poslovni modeli, ki smo jih zdaj pogledali, od tega, da imamo delitvene platforme, ne, pri vozilih ali pa biciklu, do tega, da imamo nek izdelek kot storitev, se pravi, da ga ne kupaš, ampak ga samo uporabljaš, do podaljševanja življenjske dobe, obnavljanja, recikliranja in pa celih sprememb veriga vrednosti, kot je pa ta toaletni papir, recimo, ne, ki ga ne delamo iz celuloze, ampak cel krog zaključimo. Tako da, princip, glavni, je tukaj, ne, da vedno najprej, ko se nekaj začnemo s dizajnom, predvsem pa razmislimo tamle na vrh, ne, ne od spodi, ne kako bomo reciklirali, ampak kako nekaj sploh ne bomo naredili. Sploh ne bomo proizvedli, ker je lahko to
storitev, ki jo uporabimo. Sploh ne bomo naredili novega kolesa ali pa kupili si novega kolesa, ampak bomo rad uporabljali tisto, ki že je. Na ta način se potem pomikamo in pri zelenem javnem naročanju, to se tudi veliko pogovarjamo, je res to pomembno, zato da ni, ne vem, če bi rekli zdaj, prenova tega prostora, ni prvo, kje so najcenejši novi stoli. Ampak je prvo, a bomo obnovili te stole. To so take enostavne stvari, ampak v glavi jih pa nimamo, ker smo tako vajeni, vedno vsako naročilo je novo. Ali pa novi računalniki, bomo lahko kupili obnovljene računalnike. Tako da zdaj se pa pomikamo še do tega, kako te stvari uresničiti in kaj imamo kot nek okvir. SDG, cilji trajnostnega razvoja, sprejeti že leta 2015, vsi smo se zedinali, da je to super, fino, fajn. Ne vem, koliko se z temi cilji, ki ukvarjate, to jih je 17 teh ciljev, vključujejo tudi izobraževanje in na nedavni konferenci lani je tudi naša predsednica Nataša Pirc-Pusar sodelovala v Združenih narodih in predstavljala naša prizadevanje na to temo. Evropski okvir vas ne bom gnavila več kot to, ampak dobro je, da veste, da se zakonodaja spreminja, da kar naprej prihajajo neke nove in nove usmeritve, zdaj je cela panika zaradi tako imenovanih teh treh črk, ESG, kako morajo podjetja poročati, pomeni, da morajo misliti na druge stvari, kot so mislili naprej, če so prej samo o profitu govorila in o svojih lastnikih, kako jih zadovoljiti, morajo zdaj še v družbenem kontekstu, o okolju, kar je kar velik zalogaj. Opazili ste verjetno, da ne dobite več plastičnih slamc, ko greste ven, ali pa da plastične vrečke niso več, da vam jih kar vsak dajo v roko. To so vse tudi posledice zakonodaje. Zato, ker se spreminja, ne smemo imeti single use plastike, se pravi za enkratno uporabo. In ko prihajajo te norme nove in nove, podaljšanje življenjske dobe, pravica do popravil, to nam vse spreminja, kako se proizvajalci obnašajo in seveda tudi kako se mi potrošniki. Je pa pol tole, ta slikca vam tudi rada, tako se pa pol počutimo, predvsem mala podjetja, ker je tega toliko, toliko je te zakonodaje, toliko je teh sprememb, kot so neka nova poročanja in se ljudem pol že malo meša. In evropsko gospodarstvo slovensko tudi temelji na malih in mikropodjetjih, se pravi, če imaš ti 2 zaposlene, 5 zaposlenih, kako boš sledil vsej te zakonodaje, kako se boš prilagajal pri tem, ker imaš problem, da je elektrika dražja, da surovine ni. Zato se tudi zelo pogovarjamo o tem, kako podpreti, kako pomagati, kako poenostaviti. In enako tudi v izobraževalnem sistemu ne gre zdaj za krivit, ne vem koga, zakaj ne gre hitrej naprej, ker je to vsega. In zato so taki dogodki, ki se mi zdi koristni, da si povemo, kaj je, pa kje so neke enostavne vstopne točke za premike naprej. In še eno, zdaj tole krožna pismenost, zato ker ste tukaj tisti, ki lahko mislim, da k temu zelo veliko prispevate. Tukaj sem dala samo en primer tega, te naše evropske platforme za krožno gospodarstvo zelo spodbujamo tudi take teme. To je en citat iz lanske konference, naslednji teden oziroma čez 14 dni bo letošnja konferenca. In tam se pogovarjamo tudi zelo, kot circular chain, spodbujamo ta dialog med vsemi deležniki. Med tem na eni strani, kar imamo mi vlado, se pravi public governance, vse te inštitucije, ki svoj jezik govorijo, na drugi pa vse ostale deležnike, vključno z izobraževanjem inštitucijami in kako zdaj to povezati, da ne gre samo od zgore na vzgor, kako nam bojo rekli, bomo pa delati, ampak tudi od spode na vzgor, kaj želimo, kaj potrebujemo in kako te dialoge krepiti, ker samo tako se bomo kam premaknati. In tukaj je par stvari, bo Lucija pa se še dotaknila, ki je dobro vedeti, da obstajajo. En od projektov je recimo slovarček, ki tudi v našem balončku teh, ki smo v krožnem in zelenem, marsikdo sploh ne ve, da to obstaja, pa je terminologija zelo pomembna. Tako da narejen je bil slovar, v katerem so pojmi o zelenem, trajnostnem, krožnem, zato da govorimo isti jezik, da ne izumljamo tudi definiciji in da se nekako razumemo v tem smislu, tako da imate povezavo na to. Drugo z nami je Janez Damjan, ki je bil tudi udeležen v tem projektu, pomembno, kaj so tiste kompetence, ki jih v resnici rabimo, zato da se bomo premaknili na to zeleno, krožno, trajnostno pot. In na začetku tega projekta je bilo zelo zanimivo videti vrzel.
med tem, kaj podjetja potrebujejo in kaj izobraževanje inštitucije nudijo. Ampak zakaj je to ta vrzel, ker ne znamo artikulirati? V podjetju rečejo, ja, mi moramo zdaj ne tista unanosti, da oslička ramo, enega, ki nam bo pomagal tega oslička nositi. Ja, ampak kaj mora ta znati? Ja, ne vem, kaj mora znati. Ja, kako boste vi naredili lepo program za tega, če ne ve, kaj mora znati? A ne? Zato nazaj do tega pogovarjanja. A ne? Zdaj delamo z enim britanskim podjetjem podobno, a ne? Za podjetje za zaposlovanje, za kadrovanje in univerza njihova, kje to stičišče najti, a ne? Kako sploh artikulirati, kakšno znanje rabimo, kako jih skrirati in kako jih upeljati pa tudi v kurikulum. Imamo pa že nekaj korakov, tle je en primer, v katerem smo tudi udrženi, e-utopija je cel evropski projekt, v katerem je tudi Ljubljanska univerza in z ekonomsko fakulteto tukaj sodelujemo in rezultat tega je, da imamo celo leto pol leta izobraževalne module, potem pa poletno šolo. In v tej poletni šoli delamo konkretno na primerih, mednarodna je zelo zanimiva, tako da take stvari se splača oblikovati, narediti, ne, tudi v drugih državah smo že sodelovali v tem, zato ker potem skozi prakso vidiš, kje je tvoje mesto in tudi najdeš neko motivacijo za svoje delo. Zdaj za zaključek samo še, kaj je to krožno igrišče ponuja, ne, spet malo v pop kulturo, da se zbudimo Taylor Swift naslednja, ne, ki določa naše življenje. Zakaj te metafore uporabljam? Zaradi tega, ker včasih se zdi, da je vse določeno, vse tako, imamo tist, ki sem vam pokazala, ne, inštitucije, vladne inštitucije, ki odločajo in določajo, ampak na konc, ne, ena pop zvezdnica odloča o ameriških volitvah. Na konc ta pop zvezdnica odloča, kako blagostanje bo v mestu, kamor bo ona prišla s svojim koncertom, ker so tole multiplikativni učinki, ki jih sproži njen prihod. A ne? Tako da, kje so zdaj tisti, a ne, ki res krojijo odločanje, ki krojijo ekonomijo, tako da zelo za razmisliti, a ne? In kje boste zdaj vi, ko boste to krojili in so kreirali. Tukaj je samo en primer, tega je, če greste, lahko vam mi dodamo še druge povezave, ampak ta se mi je zdel zanimiv, naprimer platforma Cultural and Creative Industries Enabling the Green Transition. Ogromno aktivnosti poteka, noter je recimo tudi univerza, fakulteta v Delftu, ki ima izjemne programe na to temo, pa tudi druge. Ne? In znotraj takega programa lahko najdete veliko priložnosti, ali za izobraževanje, ali za neke projekte. In pa naslednji je New European Bauhaus, še en tak evropski projekt, eno evropsko stičišče tistih, ki delajo pa ne, na tem področju. Tako da ne manjka priložnosti in res velja to malo raziskati. Kot sem omenila, že naša evropska platforma je tudi ena taka zakladnica, to ni nič plačljivo, greste samo na internet in poiščete lahko ali dobre prakse, ali neke primere, ali objavite tudi recimo lahko neke svoje aktivnosti, lahko sodelujete v določenih forumih, skratka, ogromno priložnosti in za učenje, ne, in za deljenje tudi svojih znanj. Pred nami je, kot sem rekla, največji svetovni dogodek na temo krožnega gospodarstva. V Bruslju se bo dogajal 15. do 18. februarja. Smo tudi tam, aprila, pardon, ne vem, zakaj sem že februarja. Hvala. Tako da od tam bomo tudi prinesli spet kakšne nove ideje in tudi zastopamo Slovenijo na tem dogodku. Potem je en projekt, ki vam toplo polagam na srce, če ste že slišali zanj skozi kakršnokoli obliko, to je Care for Climate, ministrstvo za, zdaj ni okolje in prostor, ampak je podnebje in energijo, se ne morem naučiti, ga vodi in bo trajal še vse do leta 2026. Zakaj vam to govorim? Eno je za samo fakulteto, ker je zelo veliko tudi na temo zelenega javnega naročanja, trajnostne mobilnosti, ozaveščanja, krepitve zmogljivosti, to vse tukaj so znanja, so strokovnjaki, hkrati pa se skozi to kreirajo tudi nove priložnosti za vaše študente. Ne? Če vas zanima, kjer je od teh tem, malo pogledajte in lahko sodelujete na različne načine. In je to spet ena taka velika baza znanja, formatov nekih izobraževalnih delavnic, dogodkov, kar hočete, pa je čist premalo izkoriščena, ker spet ne vemo, ne, da to obstaja.
Meta vas bo pol popeljala v to, da boste sami tudi videli, kako trajnostni je vaš življenjski slog. In za zaključek sam rečem, da naša ekipa je širša, kot smo zdaj tukaj, smo kar naprej v akciji, krožni, takšni in drugačni in tudi zelo veseli, če lahko kaj podpremo, komu še kaj svetujemo in vas kam usmerimo. V tej prezentaciji so še izviri navdiha, tako da če bo kdo hotel kaj več pogledati, so povezave. In za zaključek, ne, da se ne bat tega zelenega prehoda, jaz mislim, da skozi to, kar smo se sprehodili, vidite, da to ni nek bav-bav in da to tudi ni nekaj, kar nam greni življenje, ampak ravno nasprotno. Tako da poglejte, a ne, kje je neka vstopna točka za vas, kaj bi vas zanimalo, kje lahko kaj spremenite, kaj prispevate, soustvarjate tudi sebe, na ta način samo uresničujete, ker če ni tega, potem hoditi v službo ali pa študirati za to, da čas mine, je res škoda tudi vaših verov. Tale je v angleščini, ampak ga nisem šla prevajati, mi je pa bolj, ko je zelo všeč. Don't waste your time with explanations. People only hear what they want to hear. Zato mi je tukaj nehala in upam, da ste slišali, kaj, ker ste hoteli slišati. Tako da naprej pa predajam štafeto kar Luci. Hvala lepa. Hvala lepa. Za predajo štafete, samo da najdem mojo predstavitev. Aha, bi moral vzeti očala. To je pa že ta mature woman, kako se tem reči. Hvala. Ja, super. Hvala še enkrat, Adela, za predajo štafete. Zdaj, če govorimo o štafetah in o etapah, sicer to zveni po eni strani linearno, ampak hkrati pa v resnici vendarle je krožno, a ne? Ker se vrnemo tudi na izhodiščno točko. Zdaj, jaz bom pravzaprav temu, kar je Ladeja danes odprla, dodajam en, bom rekla, en planet ali pa en satelit v, bom rekla, celem vesolju dogajanja in mogoče mečkem usmerila na to, kjer smo danes in kar smo danes, in sicer na izobraževanju oziroma konkretno na fakultete, kot je pokazala zadnjo fotografijo Ladeja, ki je vse ekipa Circle of Change, smo dejansko tudi mi po različnih krožnicah, ampak vse z enim namenom ali pa s podobnim klobukom v glavi, da širimo, povezujemo, navdihujemo in tudi današnje druženje je en del teh naših popotovanj. Sem se pa navezala, no, se o tem zeleni prehod, ne, po korakih, zagotovo brez strahu. Jaz mislim, da je Ladeja zelo v redu in res nazorno in slikovito razbila, bom rekel, upam, da večino mitov. Je pa res, ne, da se vprašamo, kje tukaj so pa priložnosti in kje mogoče vi, po eni strani kot študentje in kot fakulteta, institucionalno lahko določene stvari zagrabite. Se pravi, ogromno stvari je tam zunaj, a ne, in jih lahko pripeljete sem. Prav ta prostor, hkrati je pa med vsemi vami, a ne, tudi veliko znanja in energije in to izkoriste in potem to vi ponesete na vsem. A ne. In recimo ena izmed takšnih, bom rekla, institucionaliziranih oblik je tudi tako imenovan program Ekošola, ki ga bom večkrat predstavila in potem pokazala, kaj se v zvezi s tem dogaja že v Sloveniji, pa tudi v svetu. Predvsem izhajamo iz tega vestavka, no, oziroma tudi tega, kar je že Ladeja napovedala. Se pravi, trajnost in krožnost je pravzaprav vse povsod okrog nas. To ni nekaj, kar je zabetonirano v en specializirani predmet, kjer se dogaja samo na enem področju, ampak je v bistvu vse prepleteno. A ne? In to je tisto, kar smo rekli, a ne? Da je treba samo obuditi. In dejansko vsako vsebino in vsako dejavnost mogoče postaviti ali pa razumeti ali pa vse razmišljati skozi lijak, ki smo ga videli. A ne? Se pravi, od tistega širšega do najnižjega. Se pravi, vsako dejavnost je mogoče povezati s trajnostno tematiko in k temu stremimo tudi, ko se pogovarjamo recimo v okviru dejavnosti, če jih izvajate kot ekošola, ekofakulteta in recimo tukaj je naprimer prizor, a ne, da se vsebine povezujejo, so tole kolegi z Mongolije.
so se recimo takole fotografirali, a ne, kako so se aktivirali za začetek in udejanjanje ciljev trajnostnega, posameznih ciljev trajnostnega razvoja. Zdaj, jaz vas ne bi želela obremeniti, kako poteka delo, samo za predstavo. Program Ekošola je največji globalni in tudi v Sloveniji program za neformalni program za vzgojo in izobraževanje o trajnostnih vsebinah. In je prisoten na vseh celinah po celem svetu. A kdo že videl tole, oziroma kdo bil že med vami v osnovni, srednji šoli, vrtcu s tem znakom zelena zastava bil? No, to me veseli, se pravi, da se ta neka kontinuiteta, ker program je star več kot 20 let, vendar ne pozna, a ne, da se tudi zdaj že študenti mogoče zrasli skozi te vsebine. Zdaj, tukaj nekaj statistike, skratka, mreža je res velika, tudi v Sloveniji in še enkrat, ne, iz prvotnega programa, da se te vsebine uvaja v osnovnih, srednjih šolah in vrtcih, so zdaj te potrebe, ne, potem vzniknile tudi med študenti. In zelo zanimivo je, mi se vedno s kolegi, ko se srečujemo mednarodno, hecamo, ne, v resnici so bili študenti tisti, ki so hoteli imeti tudi zeleni program. In to je nekaj, a ne, kar jaz svetlo rečem, zato je pa vredno, a ne, da se pogovarjamo, da se navdihujemo in da uvajamo te vsebine, bom rekel, neke formalne procese, pa tudi tam, kjer smo, a ne, mi kot prebivalci. Zdaj, formalno v tujini to se imenuje FI Eco Campus, pač zaradi tega, ker imamo od univerz fakultet kampusov in tudi v Sloveniji že pred nekaj fakultetami plapola zelena zastava. Kot rečeno, kljub temu, a ne, da so pa, da se vse naše dejavnosti prepletajo, jih, bom rekel, čist iz, bom rekel, vidika nekega lažjega določanja vsebin, sicer kategoriziramo oziroma poskušamo poskupiniti. Zdaj, če boste videli, ne, krožnega gospodarstva ni, a ne, kot posamezne teme. Jaz sem jo v resnici dodala, zato ker je krožnost v bistvu način delovanja. In krožnost je prepletena skozi vse te teme lahko, a ne, se pravi, spet smo v celotnem vesolju, ko se lahko premikamo med različnimi sateliti in planeti. Delo, zato da dobi ena fakulteta zeleno zastavo, pa poteka po določeni metodologiji, ki je enaka po celem svetu, ampak to je pa tudi edino, kar je predpisano. Se pravi, samo zato, da sledimo nekemu razvoju oziroma da sami sebi določamo cilje, hkrati pa puščamo povsem odprto možnost, kaj kdo počne. Se pravi, vrtec lahko počne, ne vem, pač kar si sami zamislijo, recimo, če je nekdo v Ljubljani, v Mariboru ali pa na vasi, ima seveda zagotovo neka predpostavke, kaj lahko, ki je že močan, kaj lažje dela, drugače kot nekdo, ki je pozicioniran v mestu. Zdaj, tisti, ki opravijo vseh 7 korakov, pridobijo tako imenovano zeleno zastavo, no in to je nekaj veselih podelitev teh zelenih zastav konkretno fakulteta. Protokolarno gledano, ne, se pravi, študentje in zaposleni na fakultetah, ki gredo skozi teh 7 korakov, potem tudi podpišejo ekolistino kot neko zavezo. In tudi ta ekolistina ni podpisana. Vsaka fakulteta, vsaka ustanova jo napiše in pripravi zase. In nekateri to pripravijo v obliki pesmi, nekateri v obliki kratkih misli, zavez, vsak po svoje, zato da je to tisto, k čemu se sami v bistvu zavežejo oziroma zavežete. Ne? Zdaj, Vlada je že prej omenila, ne, res zelo, zelo veliko se dogaja na evropski ravni in zelo, zelo veliko različnih iniciativ je tudi za ozelenitev izobraževanja. Tudi v Sloveniji, tako na ravni visokega šolstva, kot tudi na Ministrstvu za vzgojo izobraževanje, zdaj sta pač ločena. Ena od pobud UNESCO je pa tudi tako imenovan Greening Education Partnership, ki se deli na 4 dele. In tukaj se mi zdi recimo zelo pomembno, da vidimo, a ne, da greening education ni samo education po eni strani, je res, a ne, en steber kurikulum, se pravi učni načrt, drugo je, da se vse skozi učimo, da smo vse skozi v nekem učečem okolju, seveda tudi opolnomočenje učenja vseh nas, tudi pedagogov, mentorjev, po drugi strani, oziroma četrti, zelo pomemben je pa, a ne, na splošno zelenitev communities, a ne, skupnosti, se pravi, našega prostora, naših skupnosti, kakršnekoli to so, ne, lahko je to lokalna skupnost, širša, ožja skupnost. Skratka,
In zelo tesno smo upleteni, vse te štiri so tesno prepletene, se pravi, mi vzgoj izobraževanje tega, kar delamo pa v fakultetah, vi kot študentje doma ali pa tukaj na fakulteti, ne moremo ločiti. A ne? Tako kot je bil zadnji citat, vsi smo prebivalci tega planeta, a ne? Samo v različnih vlogah se kdaj pojavljamo. No in tukaj tudi jaz, a ne? Recimo ta slovarček, se mi zdi res dober začetek ali pa konkreten začetek, tudi da pokažemo, a ne? Kako v nek način kompleksno okolje vstopamo, ta e-vodnik, da imamo približno enako terminologijo. In sem razmišljala recimo, ne, filozofska fakulteta ima v mojem izvrstno priložnost, da se loti izziva, da naredi več jezikovni e-vodnik. A ne, recimo, in to je že en velik doprinos, a ne, skozi katerega se po eni strani lahko učimo, a ne, po drugi strani, a ne, je pa nekaj, kar lahko tudi, je tudi tisto, kar lahko ponesemo skozi vrata, ne, oziroma skozi okno, da tudi drugi vidijo, kaj lahko, recimo, je vaš doprinos. Zdaj, kako, a ne, in kje začeti? Jaz, se pravi, bolj skušam povzeti ene aktivnosti ali pa skozi nek slikovni prikaz, kar se že dogaja. Jaz malo sem pokukala na vašo spletno stran, ne, da se vidi, kje se lahko. Eno je čisto ta formalni učni proces, a ne, se pravi predmeti. Drugo je pa tudi to, kar lahko vi kot študentje sami vzamete v svoje roke. A ste kaj aktivni v različnih društvih? Ste? Tudi kateri? Tudi na področju, ne vem, okolja, naravovarstva, okoljevarstva, trajnostnega razvoja. Vi imate tudi pedagoške smeri, se tudi kaj z mladimi ukvarjate, imate kakšno prakso, kakšne tovrstne izkušnje, taborniki, skauti. Ja, ok, super. To so zelo, zelo dobri nastavki. Skratka, vse to so neke vstopne točke, kjer lahko vi, ne samo da čakamo, a ne, kaj nam sistem ponudi, ampak da sami razmislimo, kaj lahko sami začnemo in k čemu lahko doprinesemo. A ne. Se pravi, zdaj, če gledamo samo skozi študij, a ne, seveda, ne, kaj je zdaj v študijskih programih. Recimo, fakultete delajo zelo že, bom rekla, dosti natančne analize, kje se trajnostni razvoj pa trajnost že omenja. S tem, da moramo, a ne, si sami sebi nastavljati ogledalo, eno je analiza, ko jih recimo nekaj je v učnem načrtu, a ne, kaj se tudi izvaja, kako to razumemo, ampak pustimo to zdaj drugič, mogoče je to tudi priložno za kakšno raziskovalno nalogo. Zelo pogosto so potem te vsebine del obveznih, del študijskih obveznosti. Zelo, zelo pogosto so pa dobrodošli tudi razni obiski, ogledi. A ne. Ne smemo biti zaprti v prostorih. A ne. Ni, tukaj res ni samo teorija. Moramo iti si pogledati enostavno, ne vem, so čistilne akcije, so zbirni centri, so popravljalnice, je center rok. A ne. Skratka, da vidimo, kje in kako lahko sami sodelujemo, se vključimo ali pa smo pobudniki določenih dejavnosti. Je pa recimo to tudi korporativno gledano, no, z vidika upravljanja, a ne, imajo fakultete tudi zelo pogosto svoje načrte in tudi že trajnostne strategije. A ne, se pravi, tukaj sem zdaj recimo, mi smo imeli pred enim tednom sestanek in so na eni od fakultet pokazali, da so zdaj ravno po 10 letih, a ne, ravno tudi v okviru programa Ekošola, so rekli, aha, a ne, mi se pa v bistvu, no, z odpadki, tako, nekaj smo zastavili, zdaj smo večkrat zastali, zdaj smo pa spet malo revitalizirali naš program gospodarjenja z odpadki. Zdaj, nekaj naslednjih prosojnicah, slajdih pa pokažem, no, par primerov, fotografij, ki jih imamo na voljo, s čimer se recimo ukvarjajo študenti v okviru študijskih obveznosti, pa tudi sami. Ena izmed njih je recimo, da se lotijo raziskovanja določene teme in pripravljajo različne prispevke, fotografije v slovenščini, v angleščini. Mi recimo potem nekaj od tega tudi prijavljamo na različna tekmovanja. Recimo ekonomska fakulteta, a ne, je da je tudi že večkrat omenila. Ekonomska fakulteta, na primer zelo zanimivo, a ne, ima svoj čebelnjak, to bi rekel, a ne, za ekonomsko fakulteto. Eno je, da se recimo ukvarjajo s terminologijo v okviru predmetov, da sploh uvajajo zelo, zelo veliko teh namenskih predmetov. Po drugi strani recimo je pa njihov čebelnjak navdih za to, da se učijo zaposleni, imajo v osnovi tega tudi delavnice za družine zaposlenih, izdelujejo med, ki ga potem uporabljajo za darilo, a ne, skratka, sodelujejo z urbanimi čebelarji, a ne, skratka, so vzpostavili en poseben
ekosistema, ne, nov ekosistem, ki mogoče na prvo žogo nima neposredne povezave, ne, ko rečemo ekonomska fakulteta Business School. Ampak potem recimo tukaj imajo tudi so pripravili tudi zajtrk, ne, in so se učili, kako točiti med, ne. To je pa recimo tale slikca je pa rezultat, mislim, da dela otrok tudi zaposlenih. Naslednji teden organizirajo tudi trajnostni teden, se predstavljamo tudi s kalkulatorjem ogljičnega odtisa. Imajo celo akcijo tudi na njihovem Instagramu, zelo zanimivo tudi, kako spodbujajo na različne načine študente. Jaz sem se recimo tudi medskem že sprehodila skozi fakulteto, se hitro vidi nekaj, recimo pitnik sem videla, ne, druge stvari, recimo, ne vem, stikala, ne, na kak način pač stvari delujejo. Skratka, kako bi rekla, ne, zelo, zelo, zelo na različne načine lahko vsak pri sebi ali pa znotraj fakultete rečemo, aha, no, tukaj pa lahko, ne vem, recimo označimo, ne, tako kot imamo tukaj, ne, obvezno zapirajte vrata, obvezno ugašajte luč. čistilne akcije, čistilna akcija spet, ne, za povezovanje tako profesorjev kot študentov, a ne, in so vsi, a ne, na fakulteti za organizacijske vede v Kranju so vsi zavihali rokave in so šli ven. Ne vsako leto in so rekli, ja, super smo se imeli, a ne, in je bil super dan tudi preživeti. Se pravi, ena nova izkušnja. Potem recimo, ne vem, so jih obiščajo strokovnjaki, predavatelji, učili so se tudi o električnih elektronskih odpadkih. Zdaj, ko sem večkrat pregledovala, to je res samo par fotografij, no, sem v bistvu ugotovila, da je zagotovo hrana nekaj, kar imamo vsi res zelo radi in nas hrana res povezuje, ker mislim, da čisto vse povsod se organizira nekaj na temo hrane, ali se pripravljajo zajtrki. Recimo dodana vrednost v fakultetah je tudi, da ste z različnih koncev Slovenije, a ne? In vsak prinese tudi nekaj iz lokalnega okolja, neko novo znanje, neko novo prakso. A ne? In recimo na tej fakulteti nimajo svoje kuhinje in so pač pripravili zajtrk. Potem razne te motivacijski napisi, ki niso samo vezani na okolje, ampak na vse cilje trajnostnega razvoja. A ne? Tisti se nanašajo tudi na socialni vidik. Aha, še ena hrana, recimo pogostitev v avli fakultete. Se pravi, ugotovila sem, da imam največ fotografij, ali pa mi so me take pošile v zvezi s hrano. Razne okrogle mize, a ne? Recimo na ekonomski fakulteti v zelenih financah, recimo na fakulteti za dizajn, spet o hrani, prej so oni recimo zelo, zelo veliko tudi ustvarjajo, a ne? Imajo teh vsebin že tudi v kurikulumu delajo, tudi iz odpadnega materiala, se pravi tudi krožne izdelke, ampak recimo tudi študenti med fakultetami se lahko povezujejo, a ne? Se pravi, da gremo vprašati, kaj vi delate, pa mogoče lahko tudi mi. Tale se mi zdi pa res zelo, zelo tudi simpatična, namreč učenje o ciljih trajnostnega razvoja za bruce. Se pravi, spoznavno predavanje, spoznavno druženje za bruce, na osnovi ciljev trajnostnega razvoja in na koncu potem napišejo svoje zaveze. In te zaveze so potem recimo obešene na vhodu ali pa na vidnem mestu na fakulteti oziroma v ekokotičku. To se mi zdi res zelo zanimivo, no? Se mi zdi res dobra integracija vsebin z neko dejavnostjo na začetku študijskega popotovanja. Zdaj, glede na to, da je tudi na vaši fakulteti zelo veliko, da so tudi pedagoške smeri, a ne, je priprava nekih vsebin, a ne, potem za testiranje v srednjih, osnovnih šolah in vrtcih tudi velika. No, in tukaj je en priročnik, ki je nastal spet sodelovanjem. A ne, ne vem, jaz sem sodelovala konkretno, ne, kot v okviru programa Ekošola, pa tudi iz prakse, podjetje, študentje z mentorji dveh fakultet. A ne, in so to potem neki učni načrti. Učne ure za učitelje in vzgojitelje. In še en komplementarna dejavnost, na katero bi vas želela opozoriti, ki je za vas, po mojem mnenju, za študente res zelo zanimiva, to so tako imenovani mladi poročevalci za okolje, ki zelo skozi raziskovanje, pripravo različnih prispevkov spodbujajo, rečemo, aktivno državljanstvo. To, da spet, a ne, pogledate, raziščete, predstavite, ste kritični, ampak ali pa predstavite nove rešitve, ki se vam zdijo, da lahko prispeva k tej zelenici naše družbe. Za konec samo še, da se tudi mednarodno srečujemo oziroma vzpostavljamo to mednarodno mrežo tudi skozi srečanje v živo in letos se v bistvu prvič dobimo tako koordinatorji po državah kot profesorji in tudi študentje na mednarodni konferenci v Lizboni.
Mislim, da bomo zelo veseli ali skozi Circular Change ali skozi program Ekošola, v bistvu je vse, ne, isti planet, isti okvir, če se kdo pridruži tudi kdo od vas. Tako da, to je to z moje strani in zdaj predajam še štafeto Milki. Ta bo pa zanimiva zato, ker bo interaktivna in bo konkretno postavila naše ogledalo, a ne? Ja, evo, hvala. En lep pozdrav še na moje strani. Zdaj, trače se jaz pripravljam, tale moj PowerPoint vam dan kar eno na nogico. In sicer dajte narediti ene 5 globokih vdihov in izdihov, da pridemo nazaj, manje zdančke. Vzimo. Evo, a smo dospeli 5 let? Kot je bilo omenjeno, jaz sem nacionalna koordinatorka projekta PS Lifestyle in v bistvu cilj tele predstavitve je, da vi že točno ta trenutek naredite prvi korak pri naslavljanju vseh teh stvari, o katerem smo govorili. Velika ta nesploh, ko govorimo z ljudmi, pa se pogovarjamo o temi trajnostnega razvoja, se potem vprašajo, kaj pa sploh lahko naredim jaz kot posameznik. In tukaj je mogoče en tak zelo enostaven odgovor. Prvo je, da se zavedamo, da tudi mi s svojim življenjskim slogom vplivamo na okolje, ker namreč spuščamo oziroma za sabo puščamo odtis, ki se imenuje ogljični odtis. Tako da prvi korak, kaj lahko naredimo, je, da poznamo svoj ogljični odtis. To je recimo, kakor stopite doma na tehnico in zdaj pač veste, koliko imate kilogramov. Druga stvar pa je, da se vi zdaj odločite, zdaj bom pa nekaj naredil za te kilograme, ne vem, se bom potrudil, pa bom se malo zredil, shujšal. No, tukaj je pa podobna stvar, ker mi želimo pozitivno vplivati na okolje in potem korak 2, da poskušamo ta naš oblični odtis tudi potem čim bolj zmanjšati. Zakaj? Svetovne države so se v pariškem sporazumu zavezale, da bomo do leta 2030 zaustavljali globalno segrevanje pri 1,5 stopinje Celzija. To je v povprečju. Tega cilja nam verjetno ne bo rad dojeti, lahko že kar rečemo, ampak če bi vsak posameznik živel tako, da bi na leto spustil 2500 kg CO2 ekvivalenta, potem bi cilj lahko dosegli. Kaj pa to sploh pomeni? Evo. Mi smo na začetku projekta naredili raziskavo po državah in cilj 2500 je to, kar je označeno z okvirčkom. To pa so stanja v državah, kjer smo. V Sloveniji smo med boljšimi, ampak več kot enkrat previsoki v vsakem primeru. To je bilo pred začetkom projekta, potem vam bom pa pokazala podatke, ki smo jih dobili potem, ko se je že 2000 ljudi stestiralo. Ok. Zdaj smo pri temu, spoznam svoj oblični odtis in naredim načrt, kaj bom zdaj s tem naredil. Prav zato, da mi vam pomagamo pri tem koraku, smo v Evropi naredili tak konzorcij držav, organizacij po 8 državah in razvili eno tako spletno aplikacijo, ki vam pomaga takole zgleda, svoj odtis najprej izmeriti in potem še glede na to, kje ste, vam predlaga še 100 konkretnih predlogov, kaj lahko naredite, da še ta drugi korak, a ne, uresničite. Mi preučujemo življenjski slog in ko smo se spraševali, kako bi sploh lahko zmerili življenjski slog, smo se odločili, da bomo to naredili po 4 kategorijah. Sicer, takole, bivanje, mobilnost, prehrana in pa druga potrošnja. Mogoče še razlika, če ste se kdaj še testirali. Se je kdo že kdaj testiral, si je zmeril, da je oblični odtis? Kdo? Aha, nekaj že imamo. Obstajajo že, a ste uporabljali to aplikacijo? Ne, ok. Obstajajo že različne aplikacije. Mogoče kaj je razlika? Tiste, ki so ne uporabljajo, ne naslavljajo vseh 4 področji in mi smo probali to narediti res zelo enostavno. Se pravi, da namesto da vtipkaš
pri tuširanju uporabljam tok in tok decilitrov vode ali litrov vode. Je tukaj pri nas vprašanje, koliko minut na teden se tuširaš in smo mi v bistvu vse te podatke zvezali, da so relevantni tudi za našo državo. Seveda, ta aplikacija je primerna za vse, mi pač nimamo stika čez vsemi ljudmi, smo se odločili, da se bomo povezali z določenimi ambasadori. Mislim, da verjetno vsaj kakšnega iz tega seznama vi tudi poznate. Hodimo pa tudi takole okrog, zato ker hočemo tudi vas prositi, da postanete naši ambasadori in da potem, ko boste probali to aplikacijo, tudi rečete kakšnemu prijatelju ali pa sošolcu ali pa doma, da se še oni testirajo. Evo, tako kot sem rekla, mi smo zavezani, da dosežemo 4 milijone prebivalcev v Evropi, da v bistvu stestira to aplikacijo. V Sloveniji je številka 45 tisoč, ki smo bolj majhna država. Tole so organizacije, s katere sodelujejo v projektu. Evo, na začetku sem rekla, ne, da je bilo v stanje nekje okrog 6 tisoč. Po 2000 izpolnitvah smo ugotovili, da je v Sloveniji povprečen ogljični odtis v bistvu precej večji, 8 tisoč. Seveda ni precej presenetljivo, da je najvišji pri transportu. A ne, imamo kot preomenjeno naše avtomobile zelo radi. Evo pa, da ne bomo sam govorili, zdaj vzamete prosim svoje telefone, slikajte tole QR kodo in glede na to, da ste se nas že malo ljudi, bomo probali v 5 minutah. A prav, rešiti? Pa vas bom potem tudi vprašala, kakšen je vaš oblični odtis, tako da kar rešite. A odpri spletno mesto? Tako, ja. Nimamo že dolg telefone. Pa da vidimo, kdo bo prvi izpolnil, ker dvigate roke, ko boste. Pa če komu kaj ne dela, morate gor še enkrat izbrati državo Slovenija, jezik slovenščina ali pa dovoliti piškotke. Naj odvisno tudi od telefona, pa od tega ste že rešvali našo aplikacijo ali ne. To, aplikacija se je lansirala na trg pri nas junija lani poleti, tako da takrat zdaj to potem intenzivno testiramo in popravljamo. Ker vidno se kakšen škratek najde tudi v aplikaciji. Tako da, če kaj najdete, kar povejte, pa bomo poskušali pol. Kakšno vrsto je? Najprej imate bivanje, ja, kako sem prej rekla. Tukaj, če ne veste čisto točno, označite približno, ker se vam zdi. Ja, to se upravičujem, ne, zagotavljajo na računu 100% zeleno energijo, dobavitelj. Je pa tako, da je prva kategorija najtežja. To je najtežje odgovoriti, če nisi recimo lastnik svojega stanovanja ali pa če ne vem. Je pa tudi problematična, ker ni dovolj kategorija. Ker sanacije, ki so se delali v Jurske zapletne, da so za 5 cm A kdo že uspel, Kunča? Aha, kar naprej. Prva kategorija je najtežja. To je mišljeno, da jaz penjem avto, ali da se penjem avto. A ja, se nekaj se znaš. Koliko tukaj pa ima svoj avto? Ja? Dajte, moram dvigati roke. Zdaj je še dokaj nizek. Recimo smo delali ta isti na srednjih šolah
je bil zelo, zelo, zelo nizek. Zato, ker pač dijaki so bili stari 17 let, če niso imeli svojih avtomobilov, tako da recimo v podjetjih se to zelo hitro potem pozna. A je kdo že končal? Kdo že v kategoriji 3? Pri prehrani, ok, super. Službene poti tudi štejejo tukaj. V velikih podjetjih se kar kakšni odločijo, oh, to pa ni, jaz pa to ne delam, to pa ni del mojega življenja. Tako da potem jim pokaže zelo manjši rezultat, ampak kar, ja. Neobvezno vprašanje, ni treba rešiti, nam pomagajo potem pri statistiki, ampak ne, so neobvezno. Če imate čas, zdaj je čas, ja. Zdaj je petje vprašanje. Ja, starost, spol, demografsko vprašanje. Ljubljana ni large city, tako da kar značite. Zato, ker v tej kategoriji so tudi recimo Berlin, notranje, Berlin je large city. To smo imeli kar neki debat, pa smo se potem odločili, da spustimo noter, zato da je evropska statistika podobna. Ena stvar še v temu projektu je, da poleg tega, da vi dobite rezultat, tudi mi potem ta rezultat agregiran, anonimiziran, pač noben ne ve, da ste to vi odgovorili, uporabimo, da lahko Evropska unija potem pripravi primerne zakone oziroma da vidi, kakšno je sploh stanje. Če vse države znači, da ne morajo uporabljati zelenega javnega prevoza, ker javnega prevoza sploh ni, oni vejo, da morajo nekaj tukaj narediti. Zdaj se mi zdi pa, da ste že končali. Ama kdo pod 5000 mogoče? Manj kot 5000? Ja? Bravo. Še kdo? Kaj, če imam 14000? Katera kategorija je najvišja? Ja. In letenje, verjetno. Ja. To je, ni nič, kaj, bom rekla, nepričakovan rezultat. Koliko hodimo okrog, je nekaj okrog 10000, se kar pogosto zgodi. Ama kdo več kot 20000? Ne? Ja. Več kot 20000. Kaj pa več kot 15000? Še vedno ena. Več kot 10000? Enega živimo. Več kot 10000 še kdo? Pa pa sklepam, da vsi ostali pod 10000, možete zdaj dvigam roko, kdo ima pod 10000. Ok. Bravo. Še do, ama kdo do 2500? Ok. Nekaj dela še imamo. Ampak počnemo, če boste tam kliknili spodaj naprej, boste dobili še 100 predlogov, kaj lahko naredite. Jaz sem pa prepričana, da mi že počnemo kar veliko stvari. Tako da dajte zdaj še to korak do klice. In tukaj vam dala pa 3 minute, da vtipkate noter 3 stvari, ki že počnete. Vi ali pa mogoče tudi, če imate kakšno dobro prakso ljudi okrog vas, recimo, ne vem, perilo sušim na soncu, vozim se s kolesom. Kaj imamo še prešle? Bom jaz kar predstavila se vsi slika do spet. Da bomo videli, kaj te počnete. Minuto naprej.
Pa vam bom potem povedala, če je to tisto, kar smo videli že v 100 predlogov, ali ne. Gledam, če bo kakšna beseda zrasla, da bo isla. Ja. Vse nekaj že počnemo, ne? Ja, vse so zame slični izrazi, da iste stvari v škole. Ja, da je pa hrane, tudi kar želimo. A fitness je mišljen fitness na prostem? Alkohol ne duša. Alkohol deprivacija. Vidim, da veliko prispevate, ja. A ne, noter je tudi vprašanje bilo glede vina in piva. To je zato, ker se za proizvodnjo od tega tudi porabijo določeni viri in zato je potem tudi to noter. V Sloveniji imamo kvečemu malo manj transporta. Pri recimo vinu in pivu. Ja, ja, se smali. Se pravi, imamo prve štiri, alkoholna deprivacija, javni prevoz, javni transport, to je prva verjetno, ker sta oba večja. Važno, da skrbite za zdravo uživanje tekočin. Super. Zdaj bi pa sam še en primer vam dala. S tem, kar nadaljujte, pa mogoče zdaj, če je tukaj še kakšen navdih. Prvo ste bolj kreativni, a ne? Jaz se tudi ukvarjam z poučevanjem kreativnega pisanja ljudem, ki niso pisatelji, tako da se v bistvu ukvarjamo s tem, kako lahko prek tovrstnih metod razvijamo druge veščine ali pa motivacijo za določene stvari. In recimo v samem tem projektu smo razvili, dali natisem take razglednice in potem tudi vprašali ljudi, če imajo kakšen tak nasvet kot vi. Zdaj, tukaj sem dala en primer iz festivala za tretje življenjsko obdobje, kjer smo vprašali starejše. Oni imajo na splošno zelo nizek oblični vtis, tudi zato, ker je njihov življenjski slog eno to, kot je že Nadeja rekla, ker jim je normalno, da ne kupujejo vaš čas in ne porabljajo vsega. Drugo pa tudi zato, ker imajo dosti manj na transportu, ker se ne vozijo več vsak dan v službo. Veliko je bilo pa takih, že vete vsak trenutek zdaj na polno, kar se da. Tako da največ smo dobili tu vrstnih idej, modrosti, tako. Še ena stvar pa je, kako lahko tudi mogoče vi prek svojega kreativnega dela. Na tu vrstnih delavnicah, ki jih imamo, imamo tudi temo, recimo narava. In verjetno vi najbolj veste, da lahko s tem, ko mi o naravi pišemo, jo tudi spoznamo na malo bolj intimen način, o njej razmišljamo drugače, mogoče bolj empatično, ali pa potem tudi svojo zgodbo delimo naprej, da nas drugi bolj razumejo. Bom pa danes za zaključek, če ste za, prebrala še eno zgodbico. V Sloveniji je v bistvu sva dve projektni menedžerki na tem projektu, še iz mestne občine Ljubljana je Tjaša. Tjaša je med drugim tudi zelo navdušena opazovalka ptič. Ptic tudi ima izjemno znanje, ena najboljših sovar v Sloveniji, pa tudi zelo rada piše in ona je bila tudi pri meni na delavnici. Ko smo govorili o temi narava in rada tudi piše razne kolumne in vam bom zdaj prebrala v bistvu en mali delček te kolumne, tako da imamo za zaključek, da potem... Pa še vprašanje pa. Ja, vprašanje, ja, seveda. Pripravite mi tem vprašanje. Pa boste videli, če dobite kakšen odih. Če ne drugega, se boste pa naučili, kako je nekaj noga v enih pticah. Skrivnostne poletne noči. Poletne noči na Cerkniškem jezeru imajo posebno čarobnost. Ne samo zato, ker takrat zapoje moja najljubša skupina ptic sove, ampak tudi zaradi tega, ker se med hukanjem sov čez travnike razlega še eno prav posebno oglašanje. Značilni kriks, kriks, ki spominja na brušanje kose, pripada koscu.
To komaj 150 gramov težko ptico iz družine tukalic bi po velikosti lahko primerjali z grlico. A njegov prodoren glas lahko slišimo tudi do 1 km daleč. Žal pa se v zadnjih letih njegov pronicljivi kreks kreks sliši vse redkeje. Dneva pred 6 leti se spominjam, kot bi bil včeraj. Tomaš me je med malico vprašal, če bi šla skupaj z Ivanom na popis kostca na Cerkniško jezero. Brez pomisleka sem rekla, seveda, kdaj gremo. Niti predstavljati si nisem znala, kakšna nočna avantura bo popis te majhne tukalice. Opremljena s kavo in energijskimi pijačami, sva se malo pred 10 zvečer odpravila proti Cerknici. Noč bo dolga in, kot se je izkazalo kasneje, tudi zelo pestra. Tomaš nama je določil ploskev pri Gorenjem jezeru, ki je na prvi pogled delovala zelo prijetna za nočno hojo, a žal je bila vse prej kot to. Kapuča pri kopuči, trstiče in travinje, ki je bilo više od mene, so se na trenutke kazali za hojo težji kot uspon na Triglav. Nemalokrat se je nekje iz travinja slišal moj glas: Ivan, kje si? In odgovor nazaj: sledi luči. Za pestro vzdušje in nenehno gibanje rok so dodatno poskrbeli še komarji in ostali leteči nevretenčari, da pa je adrenalin v krvi še dodatno naraščal, so občasno poskrbeli tudi pari oči, ki so naju spremljali iz daljave. Ko sva ob 3 zjutraj zaključila s popisom, oba premočena od pet do glave in brez rezervnih suhih oblačil, je pogled na zvezdnato nebo in oglašanje bobnarice iz daljave vsaj za trenutek omilil boleče noge. Tisto noč sva z Ivanom popisala rekordnih 15 koscev. Jaz vas spodbujam, da vi napišete kakšno zgodbo in razmislite o vašem trajnostnem življenju, tem uslugu, pa bomo potem tudi mi malo bolj razumeli, kje ste vi in kaj se vam dogaja. Zdaj pa je tukaj, da odgovori, da mi vprašate, imamo še 5 minut. Tako da prosimo, za kak odziv lahko je komentar, lahko vprašanje, kar pogumno. To so, kjer je ptice, so tako? To so ribe. Ribe. Ja. Je roka. Bi si te rači, da je bilo kjer študento vprašal, ampak če ne bo mesto. Najprej moram zelo pohvaliti in reči, da mi je zelo všeč ta vaša pozitivni pristop in vse to, kar je tle zdravo, kar se mi zdi ključno pri udejanjenju nekaj tazga, kar bi pravzaprav morali vsi živeti, pa nažalost ne. Me pa zanima čisto glede na to, da imate veliko izkušenj tudi v tujini, se pravi, ta zahodni prostor nekako približno poznamo, vsako imamo njegov trip in ga jemljamo za svojega, ne? Smo relativno siti in tako, ne? Kaj pa tam, ne, kjer je pravzaprav milijarde ljudi, ki ne vejo, kaj bo naslednji dan dal v usta, ki se preseljujejo iz podeželja po mesta, in to ne v taka mesta, kot jih mi poznamo, ampak nekje, kjer so potem zabunkerirani notri, nikoli v življenju več ne vidijo zelenja. Kako recimo njih nagovoriti, da bojo videli smisel vsem tem in da se jim to ne bojo zdele neke floskole zahoda, ki v bistvu nimajo nobene zveze z realnostjo, z njihovim načinom življenja, se pravi, kjer so na planetarni ravni, po vašem mnenju, tisti ključni vzvodi za dosego teh ciljev po principu 80-20, ne? Se mi zdi, da tle v tem našem kulturnem svetu nam je to približno jasno. Kaj pa vse tisto ostalo, če se v bistvu kaj tako malo odrivamo stran? Ja, si bomo podelili, jaz tle. Super mi je to vprašanje zaradi tega, ker imamo veliko razprav o globalnem severu pa globalnem jugu. A ne? Jaz vedno rečem, da a bi mi se malo zgledovali po tem globalnem jugu, ker tam jim je to iznuje, tako kot ste rekli, ne? Iznuje, oni govori, živijo trajnostno in krožno, ker pač, če ne more imeti nogometne žoge iz trgovine, ne, se naredi z kokosovega oreha, pa jo ovije z nečem in tako naprej. Ne. Tako da prva stvar je, da zdaj te perspektive evropske ali pa zahodne do tega nerazvitega, sploh namaram te besede, dela je, da se mi učimo od njih. Ne samo, da mi izvažamo naše znanje in jaz, kar rečem, zeleni kolonializem je to, kar se mi to dostkrat gremo, a ne, ker bi iste stvari radi izvozili in tam naredili enako škodo, kot smo jo tukaj. Tako da, recimo, vzpodbujanje tega dialoga in dajanje vrednosti
tem ljudem, tem rešitvam in vključevanju njih kot enakopravnih sogovornikov, da so vredni manj. Potem druga stvar, ki je, spet jaz vedno rečem, vse se začne z vrednotami. Kaj je tista osnovna vrednota? Ker če je osnovna vrednota vezana na videz, na materialno, na dokazovanje, potem je jasno, da si bo vsak želel se uveljaviti v družbi, biti sprejet, biti občudovan skozi te neumnosti, če tako rečemo, ki smo jih tukaj na zahodu ustanovili, mislim, da jih uzakonili na nek način, da se takole skeniramo, aha, ta gre v to škatlo, on gre v ono škatlo, ta avto gre v to škatlo, ta drugo. Reči, kaj je neka res kakovost življenja. Zdaj, eno je recimo, mi smo delali za Čile, to, ko smo rekli, kaže pota. In žal je bil COVID, pa smo online v glavnem naredili. Ampak tam so ljudje recimo jokali, ko smo imeli online te delavnice, zaradi tega, ker smo rekli, ja, kaj pa vaša kultura, kaj pa vaše to izročilo, pa smo jih o tem sprašali, zdaj, koliko zaslužijo ali pa kaj je neko, in pa smo dobivali zgodbe recimo o avokado, kako so imeli nekoč avokado v drevo eno in je bilo dovolj avokada za družino, potem so prišli pa nasadi avokada, ki izčrpajo vso vodo, avokado ogromno vode rabi in je njim pitne vode začel zmanjkvati. In zdaj, kako zdaj spet to prebati, tako da to se mi zdi recimo zelo pomembno, ta dialog z njimi, pa to, da nismo mi patronizing, da ne izvažamo. In drugo je pa res to vključevanje in jih opolnomočenje o tem, vse to je tako v teoriji lahko, ampak tudi v praksi smo že imeli, bom dala še en primer, pa bom svojo besedo predala, recimo v Pulji, ne daleč stran, to je še vedno Evropa, Italija, južna, smo imeli poletno šolo in je primer, da se izseljujejo, iz Pulje grejo radi študirati vsaj v Bari, čist južnega dela, pol bi radi bili pa v Rimu ali pa v Milano. In pa smo rekli, ok, zdaj si pa predstavljaj svoje življenje v Milano, kako tvoji sošolci živijo? V enem groznem stanovanju dihajo obupen zrak, jejo čist za nič hrano, ono nek fast food, in se borijo za tiste neke službe, da si bojo denar zaslužili za to nekakovostno bivanje. Kaj imaš pa tukaj? Imaš krasno morje, imaš dobro hrano, imaš možnosti. In smo v enem tednu, naprimer, s temi študenti na takem sorodnem program, prišli do tega, da so si naredili poslovne načrte za svoje start-upe, za neke svoje ambicije, ki bi jih udejanja. In je bil ta preobrat miselni. Zato, ker je nenadoma to imel vrednost. Ampak če si ti skozi na Instagramu ali pa na teh družbenih medijih ima vrednost vse, kar se sveti in umetni organi, da ne rečem kakšne, potem te tja vleče. In zato se mi zdi to izobraževanje, ali pa neformalno tudi, in razpravljanje o vrednotah in izražanje tega, kaj je vredno, prva stvar. In potem gremo lahko do Kitajcev, Indijcev in tako naprej. Ampak to se mi zdi, da že tukaj, v Sloveniji lahko začnemo s tem, da če se ti doma na podeželju, nisi manj vreden. Če gojiš tri pujse, perfektno. Nisi vegan, nič hudega, imaš pa lokalno hrano. Da te stvari so tako pomembne, če hočemo premakati. Ne pa vse unificirati in recimo ta gibanja, ki so pol zahodnjaška, bodimo vsi vegani, pa jemo uvoženo sojo. In tle je ta kritični razmislek in vrednotenje. To se mi zdi, evo. Ja, hvala. Mi točno to, bom nadaljevala, ker je, ali pa sem dopolnila mogoče še z druge perspektive, kar je tudi Nadeja zdaj omenila. Mi zelo pogosto pokažemo tudi, ko nagovarjamo študente pa dijake, dan okoljskega dolga, ste že slišali. To je dan, ko v bistvu porabimo vire, ki jih je zemlja sposobna proizvesti v enem letu. In na tej sliki se res zelo brutalno vidi, oziroma postavlja se vprašaj, kaj je razvito. Zato, ker so v prvi polovici leta tako imenovane države tega, kar mi imenujemo razvitega, pa ko resnici mojega za temo res turbo ali pa v bistvu bolj potrošniškega sveta, na drugi strani so pa v bistvu manj razvite z vidika potrošnje pa nekaj kapitalizma. Tako da to je recimo prva zadeva, kjer slika zelo v resnici postavlja vprašaj pa nasoča s tem, kaj je sploh razvitost, kaj so kriteriji, kaj so vrednote in kaj ima v resnici vrednost. To je prva zadeva. Druga zadeva je pa recimo čisto konkretni primer. Bom nadaljevala to, kar sem predstavljala v okviru Eko fakultet programa Eko šola. Smo se lani dobili, globalno se pač dobivamo na dve leti, zato da bi tudi zmanjševali svoj ogljični odtis, nacionalni koordinatorji. In smo imeli res, jaz to vedno pravim privilegija, se družiti z dijaki in smo imeli delavnico, ki so nas maroški dijaki vodili oziroma študentje skozi eno delavnico in so postavili tezo, da res obremenjuje problem getoiziranosti v večjih mestih.
In smo imeli potem res tako poglobljene razgovore o tem in smo prišli o tem, zakaj tako je, zakaj se priseljuje ljudi iz ruralnega območja. In se priseljuje zaradi tega, ker nimajo več vode za kmetovanje. Se pravi, so oni sami svoj socialni pa ekonomski problem povezani z okoljskim problemom. In se mi zdi tudi ta izobraževanje in povezovanje vsebin in vprašanje in tega, kako živimo znotraj sistema, ključno. In jaz moram reči, da me je kar prizadel, ko sem jaz tudi občutila njihovo prizadetost. Pa jaz nisem bila v bistvu z dijaki, ki dejansko občutijo ta ekonomski problem, ampak dejansko so si belili glavo s tem in zdaj kako in kaj naprej in kaj je zdaj tudi njihova vloga za naprej. In vse to so vprašanja, ki jih je treba odpirati in jih je treba odpirati na različne načine in jih potem seveda tudi naslavljati. Ampak vse to nas čaka, ker zakaj to razlagamo? Ker mi v Sloveniji v resnici še vedno živimo relativno, imamo komoditeto in smo razvajeni. Drugi pa nimajo in recimo jaz lahko rečem, da so na primer v Gani študentje noro aktivni. Oni počnejo bistveno več stvari kot študenti v Sloveniji. Zato, ker morajo, ker jih v bistvu k temu silijo ekonomske in okoljske razmere. In se nam dogaja, da imajo recimo resnično z Južnoafriške republike, z Gane, z Mongolije, poročajo o norih akcijah in kako v bistvu študentje in dijaki jemljajo stvari v svoje roke. Tako da tukaj spet se vračam, kaj je razvito, kaj ni razvito, kaj je vrednota in kaj je vrednost. Da. Ura, mi imamo bolj elite, tvoje študente tudi malo druge objavljajo. Ura, se preučujem, da vas tako abrupno prekinem, ampak bi rada se res vam zahvalila za ta, da toliko navdihal, za toliko razmislekov. Prepričana sem, da bomo vsi tukaj, ki smo, delovali kot multiplikatorji, da uporabim eno od in besed. Solinatorji. In prepričana sem, da se bomo še kdaj videli, mogoče tudi v kakšnem ožjem krogu, kjer bomo tudi delavnice spodbudili, z dekanja že razmišljava tudi o zeleni listini za našo fakulteto in pa seveda tudi mi bomo pred spreminjanjem študijskih programov zdaj analiziramo, ko bomo delali ta razmislek, kaj vključiti v njih, bomo zagotovili te ideje, ki ste nam jih danes dali in kjer bomo zagotovo tudi še skupaj razmišljali tudi vključiti. Tako da, še enkrat en aplavz za...